gospodje, reporter Milan Semponov na sledi resnice. To leto je še posebej izrazito leto nadležnih smrdljivcev. In vsako leto. Pa da božo, tiho bo, nekaj k meni prišel. Dobar dan. Ja, dobar dan. Torej, ja, govorim seveda o teh nadležnih žuželkah, ki zdaj, ko je zunaj nekoliko bolj hladno, silijo not, zato sem pri priznani biologini doktorici Steinerjevi pri njej doma v Rušah. Gospa doktorica, torej, veste, o čem govorim, ne? Ja, tako kot ste rekli, tako imenovani smrdljivci in harlekinske pika polonice so nas pod narekovaji napadli. V bistvu je vse to gre za sluga nam, ker smo klimo toliko spremenili, tako da, ker oni pač na toplo silijo in jim pač toplo paš. Pa te ti klimo spreminjaš? Človeštvo, nisem zdaj sebe mislila. Kaj je vedno vreme krivo? Za vse je vreme krivo. Kaj se lahko ne mešaš v troko? Kaj se ne mešati, jaz tako vem, kaj je. Se pa teh živali... Kaj so bile te živali, ko si bili mali? Ne spomnim se, da... Ne spomniš se, ker jih ni bilo, ker to... Ker je bolj mrzlo bilo tu. Glej, ali si ti v kolonijalah pri sadju liči, piči, miči videla takrat zakupit? Mango, pte materne. Naj samo povem, da smo pri gospe doktorici doma in ta gospod je njen mož. Božo, električar si, dobro. Ja, vem, ja. Zato si ti v atrijski bajti, ker snjazi električar, gledaj tako, ker so njeri bila. S todimi tvojimi vremenskimi zrovembami, vred. Jaz sem biologinja. Dobro, vredo. To vse lepo in prav. Tega ni bilo prej. S pojavom tega, da pa imaš 700 vrst sadja, ko niti ne veš, kak se lupijo, pa vse druge stvari, ko so se začele voziti sem ratan, kompleti, ono sem pa tja. Kaj se ti meni hočeš reči, da obstaja veliki smrdljivec, ki je tažnt malih v Evropo pripelo z avionom, ali kaj? Veliki smrdljivec. Jaz nič ne poskušam reči. Kak te smrdljivec prije? Kaj si ti vidio od smrdljivca letet, kaj ti on zgleda lastovka? Slabo leti. Ja, mislim, da imate, da je nekaj na tem, tudi faraonske mravlje so dejansko prišle iz Egipta. Pa to ti pravim. Nenavedno to poslušaj. Nenavedno to poslušaj. Pa kje boš ta rumena pika polovnica po naredek? Dosadno. Vse sreba, kaka sreča? Če zazije. Ne mora biti sreča. Pa dobro božo, no. Pa govorimo o želkah, no. Pa se te komari, včasih so se te bali. Ti ga nisi mogo najti, po en teden te jebo v spalnici. Toti, kaj so zdaj tigrasti, toti, ko so tudi kao sami prišli, ker je bolj toplo, toti se ti gor postavi. Toti misli, da je Bogu molka, p***kamo materna. Ne moreš brez nič, ni nič, ker smo začeli vlačiti, smo si privlekli. Zato pa tudi maske, pa vse to, kaj zdaj je bilo prejšnja leta. Zdaj pa ti reči, da so podnebne spremembe, jaz pa grem tu sosedu klimo zvezati. No, pač na toplo, radi grejo. Dobro, hvala lepa, gospod doktorica, torej, da nas ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.